Mi smo ansambel Petka. Sem velik navdušenec tega muzeja, ki se nahaja v Šentjurju, muzej Južne železnice za Štajersko. Tukaj se zbirajo tudi starodobniki. Kot ste videli, se za našo bodočnost ni zabati. Trenutno sem na višini 150 metrov. Daj, Urban, pridi dol. Vse veš, da si sam 2 metra nad levi nosi. Daj. Navijajte za nas! Na davke moje spomni se, ko da